Ja, v vsakem primeru občina sama sebe brez društev, moramo vedeti, da v društev v naši občini ni profesionalcev, skoraj vse bazira na prostovoljnem delu, tako da tisti, ki delajo skozi društva, ki delajo na kak drug način za občino, je to trenutek, ko se jim lahko zahvalimo in damo nagrade. Žal letos v takšni izvedbi, ampak glede na vse smo uspeli urediti torej streaming, tako da so nekateri ljudje lahko gledali neposredno, verjamem pa, da si še bo več kdo ogledal proslavo ter v dobri uri, slabi uri izvedel, kaj se je v preteklem letu dogajalo, kdo so tisti zaslužni, kaj so delali skozi svoje življenje, da nam je vsem v naši občini lepše.